Postirjev. Sveto pismo nam pripoveduje, kako je Bog svetu znanju, da se rodil njegov sin. Tisto noč, ko se je Jezus rodil v Betlehemu, so v bližini hleva pastirji prenočevali na prostem in čez noč stražili pri svojih hlevih. Naenkrat se je razsvetlilo vse nebo in Božja slava jih je obsijala. Pastirji so bili zelo prestrašeni. Tedaj se mu je prikazal angel in rekel: "Ne bojte se, glejte, poznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudi. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Kristus Gospod. To vam bo v znamenje, našli boste dete v plenice povito in položeno v jasli." Tedaj je nočno nebo napolnilo na stotine angelov, ki so hvalili Boga ter govorili: "Slava Bogu! Pastirji so pohiteli v Betlehem in iskali, dokler niso našli dete Jezusa, zavitega v mehko platno, ki je spal na senu v jaslih. Mariji in Jožefu so povedali, kaj jim je angel oznanil. Ko so pastirji zapustili hlev, so vsem, ki so jih srečali, pripovedovali o angelih in njihovi čudoviti novici. Odrešenik in obljubljen Mesija je končno prišel. V božičnem času vsako leto znova obhajamo Jezusov rojstni dan in se zahvaljujemo Bogu za ta njegov veliki dar vse ljudem.